Dober večer, drage gledalke, spoštovani gledalci, gledate oddajo Tema dneva. Naš gost pa je danes poslanec SDS, gospod Žan Mahnič. Lepo pozdravljeni. Dobro večer in lepo pozdrav sem vašim gledalkam in gledalcem. Pogovarjali se bomo, seveda vas vabimo, da sodelujete v najinem pogovoru o delitveni ekonomiji. Spodaj na ekranu je zapisana naša telefonska številka. Vprašajte, povejte svoje mnenje. Jaz bom pa najprej začela z vprašanjem, ker verjamem, da marsikdo od naših gledalcev ne ve, kaj je to delitvena ekonomija. Kaj to pravzaprav je? Ja, gre v bistvu za zelo preprosto stvar. Delitvena ekonomija, sharing economy po angleško, pomeni, da ti svojo privatno lastnino lahko tržiš kot produkt oziroma jo koristiš v komercialne namene. V različnih državah v Evropski uniji, predvsem v zahodnih državah, se že kar nekaj časa resno pogovarjajo o tej delitveni ekonomiji, tudi digitalizacija, lahko rečeva sedaj nekako ta čas četrte industrijske revolucije je prinesel te platforme in pa seveda tudi delitveno ekonomijo, kjer gre preprosto za to, da ti svojo zasebno lastnino, ki jo imaš, recimo stanovanje, avto, kolo, kalkoli drugega, koristiš oziroma ponudiš tudi drugim. Skratka, daš v komercialne namene. In v Sloveniji recimo poznamo primer, to so prevozi Pika.org, kjer nekdo, ki se recimo pelje iz Maribora v Ljubljano, ponudi prevoz ostalim. Da, na internet pot od Maribora do Ljubljane in tisti, ki je zainteresiran, ki seveda tudi gre iz Maribora v Ljubljano in mu ura ustreza, ga pokliče in se dogovorita za prevoz. Zdaj, če se boste spomnili, takrat leta 2011 je bilo kar nekaj govora v okviru referendumske kampanje, ko je takratna vlada Boruta Pahorja se lotila z zakonom nekako prepovedati in pa bistveno zmanjšati delo na črno. Seveda se je tega ločila na napačen način, zaradi tega je tudi zakon potem na referendumu padel, takrat, ko smo imeli super referendumski dan, tri zakone. No in takrat bi v bistvu to spletno stran prevozi.org, ki jo koristijo predvsem seveda mladi, študenti, da si recimo povrnejo potne stroške, kaj ti ravno za to gre, v bistvu ne bi smelo biti to kot eventualno kot zaslužek po naši zakonodaji, da se seveda na nek način porazdelijo in gre lahko več potnikov recimo iz Maribora v Ljubljano ali v kakšen drug kraj. No in takrat v okviru te referendumske kampanje so to spletno stran tudi ugasnili, češ da, ko bo zakon sprejet, potem ne bo več tega možno izvajati in nuditi takšnih storitev. Potem so se seveda pojavile še nekatere druge platforme, predvsem posredniki, ki nudijo oziroma organizirajo prevoze, predvsem posredujejo med dvema fizičnimi osebama, med podjetji osebi in tako naprej. Recimo, eden od takšnih primerov je podjetje Uber. Zdaj, o tem podjetju se v Sloveniji govori nekje od prejšnjega leta, ko je bil minister za javno upravo Boris Koprivnikar na obisku v Združenih državah Amerike in ko je dejansko prišlo tudi do pogovorov in pa seveda javnih izjav, da bo podjetje Uber prišlo v Slovenijo. Kjerkoli se je Uber pojavil, predvsem so tam protestirali taksisti, kajti Uber je konkurenčen, Uber ima nižje cene in pa seveda tisti sindikalisti, ki so nekako zagovarjali tezo, da Uber na nek način izkorišča delavce in tako naprej. Zdaj, da nakratko razloživa našim gledalcem, kaj Uber sploh je. Kaj Uber je. Skratka, nekdo, ki želi vstopiti v to platformo, nekdo, ki želi recimo svojo zasebno lastnino ponuditi v komercialne namene, kot so prej govorila, preprosto odpre, recimo, če vzameva primer, da bi bil ta zakon, ki ga predlagamo, sprememba sprejeta, odpre SP, gre na Uberjevo predstavništvo v Sloveniji in se tam prijavi kot voznik, da bo opravljal prevoze. Potem ima pa Uber aplikacijo za mobilni telefon.
Jaz recimo, če želim priti iz državnega zbora kot fizična oseba, sem do vašega studija tukaj v Bežigradu. Enostavno se prijavim v aplikacijo, tja moram dati številko moje kreditne kartice. In potem samo kliknem, da potrebujem prevoz recimo od državnega zbora do sedeža Nove 24 TV. Pokaže mi, katera vozila so blizu tistih, ki ponujajo te prevoze, in pokaže mi tudi okviren znesek. Znesek je odvisen od dolžine poti, predvsem pa tudi od časa. To se pravi, takrat, ko je gneča, takrat so cene više, takrat, ko je manj voznikov, ko so zasedeni, recimo, so cene tudi više. Praviloma pa so te cene nižje od rednih taksi prevozov. In potem recimo kliknem tistega taksista oziroma prevoznika, ki vozi za Uber, on to potrdi, me pride tja iskat, me pripelje. Ko oba potrdiva, se izvrši transakcija preko Uberja, to se pravi, meni se iz kreditne kartice trga ta znesek, Uber vzame določen procent kot provizijo, ostalo nakaže temu vozniku, ki me je peljal. Na temu vozniku pa potem je, seveda, da plača vse davke in pa prispevke. Tako da ne razumem nekaterih pomislekov, ne, da gre tukaj za izigravanje, da se ne plačuje davkov, kajti Uberjeva platforma se lahko recimo poveže tudi s strežniki naše davčne uprave, kjer je potem vsak prevoz zaveden in se točno vidi, koliko je stalno in se lahko komot zračuna, koliko bi se moralo priliti v državno blagajno od tega. In tudi recimo zavračamo trditve, da gre za neka prekarna dela, kajti ta platforma, recimo, če govoriva v Uberju, je namenjena predvsem mladim. Jaz moram reči, da sem Uber koristil že v treh državah, v Nemčiji, v Franciji in pa v Združenih državah Amerike. Povsod se je izkazal kot izjemno učinkovit, kot koristen in pa predvsem uporabniku zelo prijazen. To so bili večinoma mlajši vozniki, večinoma so bili to študenti, ki so rekli, da to ni njihova služba za poln čas, ampak da jim to predstavlja kot nek dodaten zaslužek. Tako da v Sloveniji sedaj s tem, ko predlagamo spremembo 19. člena zakona o prevozih v cestnem prometu, dejansko odpiramo to področje delitvene ekonomije za področje prevozov. Ne govoriva samo o Uberju, kdorkoli lahko odpre kakšno platformo, kdorkoli se lahko spomni kakšne aplikacije in seveda to ponudi na trgu, če je potem kdo zainteresiran, lahko svoje osebno vozilo, recimo avtomobil, če govori o avtomobilih, ponudi kot prevozno sredstvo. Zdaj v tem času te delitvene ekonomije je predvsem zanimivo, no, da gre za čisto nekakšne druge modele, kot smo jih bili do sedaj vajeni. Verjetno so vaši, marsikdo od vaših gledalcev že slišal tudi za Airbnb. Gre za podobno platformo, kot je Uber, kot so ostale platforme, ampak če vzameva recimo, da mi sedaj govorimo, ta zakon, ki smo ga predlagali, da je za področje prevozov v cestnem prometu, pa Airbnb deluje na področju nepremičnin. To je isto spletna platforma oziroma aplikacije, preko katere lahko jaz najamem recimo vaše stanovanje. Recimo vi greste poleti za en teden na dopust, v tistem času vas ni doma in lahko svojo nepremičnino, kot recimo zasebno lastnino, ponudite kot produkt oziroma jo date v komercialne namene. Imamo klic, dober večer. Kdo je z nami? Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni, dober večer, Janez iz Ljubljane. Dober večer. Vite, bom navedel konkreten primer. Nekaj podobnega je pravzaprav kot to, ne, o čemer govori gospod Mahnič, je oddajanje sobstanovanj. Ja, to je Airbnb, ne? Ja, ja, ampak to oddajanje sob je, veste, kar krepko obdavčeno, 25%. Ne? In v zvezi s tem obdavčenjem je še cela vrsta problemov, namreč. Jaz sem opazil, lani sem oddajal eno stanovanje in sem rekel, da plačil davk. Prvič, da davčna uprava pravzaprav ima
zelo močne evidence, čeprav tudi danes računalniško ne bo čisto nič nemogoče, lahko celo zelo, ne. Torej, davčno upravo nima evidenc, potem so ta višina davka je problem, pa seveda tudi javnost, država sploh nad DURS-om nima res prave kontrole in da nekaterim, kot je kakšen, recimo, mož župan Janković, kar odpišejo davke. Ne? Tako da na tem področju nismo sama tale storitev, ki sam na sebi zanimiva, če to pa stvari zraveni povezanih. Tako, hvala lepa. Hvala za klic. Ja, lahko rečem, da se strinjam z gospodom. Zagotovo so problem na nek način visoki davki in pa še toliko bolj kot visoki davki to, da ti davki ne veljajo za vse enako. Gospod sam je povedal, da recimo, če samo oddaja sobo ali oddaja recimo stanovanje, da morate davke plačati, medtem ko nekemu županu, v tem primeru, kot je dejal Zoranu Jankoviću, brez problema odpisajo 16 milijonov evrov. Gospod bi verjetno moral ponoviti kar nekaj svojih življenj, da bi plačal 16 milijonov evrov davka, ampak seveda to se ne bo zgodilo. Davke je treba plačevati, ne, in temu se pač nekateri seveda lahko izognejo, nekateri zato, ker se izognejo, odgovarjajo, drugi pa seveda ne odgovarjajo, ker so pač prvorazredni in si vse lahko privoščijo. Ravno zaradi tega, ne, smo tudi mi v ta zakon jasno napisali, da zdaj govoriva samo o prevozih v cestnem prometu. Ne, gospod je odprl recimo vprašanje nepremičnin. Ravno, ko je klical, sva se pogovarjala o tem Airbnb-u. Če samo to zaključiva, potem grem pa v povezavi s tem. Recimo, ta platforma omogoča, da če imate vi recimo stanovanje v Ljubljani ali če živite kje drugje, da za tisti čas, recimo, če greste za poleti za en teden na morje, da to stanovanje oddaste. Recimo, poleti je veliko povpraševanje turistov, pridejo v Ljubljano in ponavadi to, kar je na Airbnb-u, je ceneje, kot so recimo hoteli v centru. Vi samo ponudite to stanovanje. V bistvu se da tudi tako, da se s kupcem oziroma da se stranko niti ne srečata, ne? Ko pride seveda, če se na drug način prevzame ključ do te nepremičnine. In pa seveda nekateri, če pogledate, recimo jaz, kadar grem na dopust, redko grem s turistično agencijo, ker so drage, raje sam pogledam za letalsko karto ali za nepremičnine in se poslužujem, recimo sem tudi že gledal na Airbnb-u, recimo tam lahko najameš celo hišo pri nekom, lahko samo sobo, lahko stanovanje, apartman in tako naprej. In praviloma te stvari so cenejše. Očitano je bilo recimo tem platformam, da so to platforme, ki služijo predvsem kot izogibanje plačilu davkov. No, ravno zaradi tega smo mi tukaj noter dali, da mora biti vse v skladu z veljavno zakonodajo. Zaenkrat smo dali to v prvo branje, to se pravi po rednem postopku, kjer bo najprej potekala obravnava na plenarni seji državnega zbora in če bodo poslanke in poslanci tudi drugih strank presodili, da zadeva spada v drugo branje, potem se bomo na odboru pogovarjali konkretno o tem zakonu in v Slovenski demokratski stranki nimamo nobenih težav, da se da še dodatno varovalko noter, še dodaten amandma, dodaten člen oziroma odstavek, da vsi prevozi potekajo v skladu z veljavno davčno zakonodajo. Dober večer, kdo je z nami? Ja, doručen Andrej iz Ljubljane. Pozdravljeni. Sem že v vetru, ja, za gospoda Žana najprej ga iskreno mu čestitam za vsa ta prizadevanja in dobre ideje. Je pa en problem konkreten SP. Tudi moji sorodniki imajo vnuki, oziroma že malajši, so odpirali SP, imajo pa ta problem. Če ne gre za trajnejša dela, ki ima zagotovljen posel, je SP zelo navaren, ker moš državi plačati v bistvu redni prispevk mesečni in za časa dela se ta zadeva tako ne obnese. Država ne milosrdno pobere davke. A veste, zdaj, če imaš posel ali ne, za časa dela formula vezavo na SP ni, bo treba kaj drugega pogruntati. Je pa prav, da so zadeve registrirane in kot po principu vsak naj nekaj plača tudi državi. Treba, da preveč pa ne, ker ne zna upravljati z našim denarjem. Toliko, hvala. Hvala lepa.
Ja, strinjam se z gospodom. Mi, ko smo se ravno to, recimo to, kar je on odprl, recimo v nekaterih drugih državah bi bilo možno tudi tako, da recimo se samo registriram pri Uberju, ne, in bi recimo vozil potem. Ne. Pri nas pač zakonodaja tega ne omogoča in moraš odpreti vsaj SP. In seveda, potem je odvisno, ali si zavezanec za DDV ali nisi zavezanec za DDV, to, kar je gospod ciljal. Naš namen v bistvu je predvsem, da bi te storitve opravljali predvsem mladi, recimo, kaj se jim nekdo, ki pride iz Prekmurja v Ljubljano, da se pripelje kot študent. Če mu recimo študij to dopušča, da lahko popoldne recimo naredi kakšno uro tudi za Uber, da lahko, kaj jaz vem, po 2 uri ali kakšne 3 ure v kakšnem od dnev, od ponedeljka do petka, koga kampelje, ne, preko te platforme, je seveda to za njega dodaten zaslužek, za starše neka razbremenitev. Seveda pa je potrebno paziti, da se ne prekorači tistega limita in se seveda potem pa pač pade pod davčne zavezance, pod zavezance za DDV. Kar smo pa mi tukaj noter dali, je pa pač možnost, da se pa lahko tudi profesionalno oziroma s tem ukvarjaš za polni delovni čas. Tukaj smo gledali predvsem na taksiste, ker si ne želimo, da bi bili recimo taksisti v nekem deprivilegiranem položaju, ker smo vedeli, da se bo recimo odprlo to vprašanje, ja, kaj pa taksisti? Taksisti so recimo protestirali po kar precej evropskih mestih, v Nemčiji, v Avstriji, Italije, tudi na Hrvaškem, ne, razbijali so Uberjeve avtomobile, grozili z zaporami cest. Mi smo dali v ta 19. člen dikcijo, da se lahko posreduje prevoze med posamezniki ali med fizičnimi osebami ali med fizično osebo in podjetjem z licenco. To se pravi, recimo, taksisti imajo licence, tudi taksi družbe imajo licence in nobenega razloga ni, nobene prepovedi ni, da ne bi tudi taksist mogel voziti za Uber. Če je nekje pač zmenjen in če mu to dopušča, bi lahko celo istočasno recimo tudi opravljal prevoz preko Uberja ali preko kakšne druge platforme. Ni samo Uber tisti, kateremu odpiramo vrata, s tem so tudi drugi. Tako da tisti, ki imajo licence po veljavnem zakonu o cestnem prometu, to nič ne spremeni. Tudi recimo taksi družba bi lahko opravljala prevoze preko kakšne platforme. Ampak tudi vozniki Uberja morajo opraviti licenco, ni to kar tako? Za voznike Uberja ni potrebna licenca. V tem 19. členu so tisti, ki so od teh licenc izuzeti. Napisali smo, da licenca ni potrebna za posredovanje prevozov med fizičnimi osebami ali pa med fizično osebo in recimo podjetjem z licenco. Recimo Uber deluje tako, verjetno nekateri so rekli, ja, pa le taksisti so tisti, ki poznajo mesto, ja, ki poznajo veslove, lokacije. Skratka, ko jaz kliknem, telefon itak ima GPS lokacijo, ne? In telefon zazna, kje sem jaz in tudi tistemu, ki ga jaz izberem, kdo me bo peljal, mu pokaže, kje sem. In takoj, ko sedem v taksi, njemu že nariše zemljevid, ne? Ker sta najna dva telefona preko te platforme, preko aplikacije povezana in on točno vidi, kam mene mora peljati. Niti mene vpraša, recimo, kam me pelje, ampak me enostavno tja zapelje. In zaradi tega, recimo, da ne bi prihajali do neke, recimo, tudi nelojalne konkurence, kot pogosto rečejo, je potrebno seveda in da ne bi bilo seveda tega izogibanja, plačevanja davkov in prispevkov, zaradi česar bi lahko eventuelno bil Uber potem tudi cenejši, kar ne nazadnje seveda tudi je, smo pač dali tako in tudi, če bi Uber prišel v Slovenijo ali katera druga koli platforma, moraš imeti vsaj SP, kakor mi je znano, recimo pri Uberju ne gre recimo z neko podjemno pogodbo. Imamo spet klic.
Nimamo klica, oprostite. No, pa recimo z vidika uporabnika, govorimo ceneje. Recimo, lahko da podate eno približno sliko, koliko ceneje? Zdaj recimo, če vzamem primer Združenih držav Amerike, kjer sem Uber koristil na Floridi, v Miamiju, sem šel za isto relacijo, kjer sem za taksi plačal $20, sem za Uber plačal $11. Je bil pa tudi primer, recimo, ko je bilo za taksi potrebno dati $13, recimo za Uber pa 12, ampak seveda cena varira od tega, kakšna je dolžina, predvsem pa tudi časovno. Ne? Pri Uberju gre tudi za to časovnico in če je pač gost promet počasneje kot gre, višja je seveda tudi cena. Ampak dejansko sem prišel ponavadi ceneje skozi z Uberjem kot pa seveda s taksijem. Zanimivo je bilo tudi recimo v Nici v Franciji, kjer pa si lahko ti preko Uberja celo naročil helikopter. Mislim, da je bilo od Nice do Canesa, če se ne motim, je bil helikopter, to so tisti Uberkopteri majhni, bi prišlo tam nekje €160, ne? Ker ko sem gledal lokacije in me je zanimalo, kaj je to in je dejansko je ponudilo helikopter. In tudi zdaj recimo na ravni Evropske unije poteka razprava, seveda so to neke ideje, vse še bolj v povojih, ampak zdaj to je značilno, te platforme so značilne bolj za urbana središča, za mesta tako naprej. Da pa bi seveda s temi platformami in s temi idejami nekako prodrli tudi na podeželje. In se že govori o tem, da bi recimo lahko tudi kmetijska mehanizacija bila kot element recimo te delitvene ekonomije, da recimo nekdo lahko naroči, da nekdo pride nekaj... Tako, zakaj bi imel vsak svoj traktor, da recimo, če ima nekdo, kaj se jim, če potrebuje cepivca ali pa recimo, če potrebuje, da mu nekdo pride zorat, da bi lahko tudi preko tega. Ali pa recimo na podeželju je to še posebej izpostavljeno, no sam poznam te primere, čeprav so tukaj tudi v Ljubljani, vemo, da recimo problem je, nekatere vasi sicer imajo malo večje, da imajo vsaj enkrat na teden upravno enoto, ampak recimo za starejše ljudi, ki živijo sami, ki nimajo nikogar, da bi jih lahko zapeljal, bi tudi preko teh platform in preko te delitvene ekonomije, pa lahko dobili koga, ki bi jih recimo zapeljal ali v trgovino, ali na upravno enoto, če imajo kaj za urediti ali kaj drugega. Skratka, na ta način spodbujamo tudi večjo participacijo, večjo vključenost v družbo in pa seveda želimo si v Slovenski demokratski stranki, da bi na ta način spodbujali mlade in pa seveda tudi druge k razmišljanju, k ustanavljanju novih platform, k novim podjetjem, recimo tudi sedaj v naši poslanski skupini gledamo, kako je zakonodajo na področju startupov. Veliko teh platform, recimo, so nastale kot startup projekti in ravno zaradi tega želimo omogočiti in olajšati, da recimo lahko, da je čim lažja pot od ideje pa recimo do neke ustanovitve podjetja in ponujanja tega produkta. Za trenutek bom prekinila najin pogovor, kajti na vrsti so reklame. Ponovno pozdravljeni v oddaji Tema dneva. Gospod Žan Mahnič je danes naš gost, beseda pa teče o delitveni ekonomiji, torej o Uberju, Airbnb. No, mi starejši malo bolj počasi to razumevamo, mislim pa, da bo to prav kmalu postalo del vsakdana. Ekonomist Mark Boris Adrijanič je povedal, da je delitvena ekonomija v vsakem primeru realnost, moteča pa je za tradicionalne ponudnike, ker jim niža ceno. A to predvsem tam, kjer je visoka cena posledica rente, ki jim jo daje umetni monopol koncesij. Moti tiste, ki dajajo te koncesije, moti davčne organe, ker ne vedo, kaj z njimi. Lahko rečem, da se podpišem pod to izjavo, ki jo je dal gospod Adrijanič.
Bral sem tudi nekatere njegove intervjuje in izjave, ki jih je dal ravno da na temo Uberja. Mislim, da on, kakor sem bral pred dvema mesecema, da je tudi seveda dela na Uberju in da zadevo pozna, najmem od portalu, mislim, da je trenutno bil nekje tudi na Poljskem, delal na teh platformah. Ampak dejansko je to. Ne? To je tisto, kar je dobro za ljudi, za občane, recimo za državljanke in državljane. Glavno vprašanje je, komu je v interesu visoka cena. Slovenski demokratski stranki je v interesu, da so te storitve čim bolj dostopne. Tako tistim, ki jih recimo ponujajo, in v tem primeru so to te, ki recimo svojo zasebno lastnino ponudijo kot produkt oziroma jo uporabijo v komercialne tržne namene, po drugi strani pa uporabniki, katerim na ta način omogočimo hitrejšo, cenejšo in pa tudi lahko rečemo kdaj tudi kvalitetnejšo ponudbo oziroma storitev, kot bi jo sicer dobili. Drži, da so povsod neka ozadja, predvsem te monopoli in seveda vsak ima tisti svoj vrtiček ne, in se nekako boji, da bi kdo dregnil oziroma da bi kdo prišel recimo temu z boljšim produktom. Že to je problem, kaj šele, če je potem ta produkt tudi cenejši. Ne? In vse te zgovore, veste, kot so bili recimo za te platforme, za to delitveno ekonomijo, da so problem davki, da se recimo izkorišča zaposlene. In konkretno, če vzameva primer Uberja, jaz ne vem, kako bi Uber lahko recimo izkoriščal zaposlene. Ti lahko vedno rečeš, dovolj imam, grem. Ne, recimo, če si nekje drugje, to težje rečeš, ne, ampak pri Uberju je tako, hitro lahko prideš in tudi hitro lahko greš. Predvsem, kar je pomembno, je tudi to, da se ti sam odločiš, koliko časa na dan boš recimo svojo zasebno lastnino nudil na trgu ostalim. Ne. V tem primeru recimo, koliko časa boš vozil in bojo imeli v bistvu meščani, vaščani, državljanke, državljani možnost, da najamejo vozilo z voznikom, kot bi bila recimo tudi ena od možnih dikcij. Ravno včeraj smo imeli svetovni dan žrtev prometnih nesreč, no in v Slovenski demokratski stranki nam se zavedamo in tukaj smo upoštevali recimo komentarje, predvsem glede varnosti. In zaradi tega smo v ta 19. člen tudi dali, da teh takšnih prevozov ne smejo opravljati mladi vozniki, da ne smejo tega opravljati vozniki, ki imajo kazenske točke in pa da morajo imeti potnike oziroma so potnike tudi nezgodno zavarovane. To so tisti, na nek način, da bi lahko rekli, minimalni standardi, no, varnosti, katerim je potrebno zadostiti, tako da tukaj že pade tisti očitek seveda, da bi bila neprimerna vozila, neprimerno vozilo je neko vozilo, ki niti ne gre skozi tehnični pregled, ne, ga ne moreš ti niti registrirati, tako da vsako vozilo, ki je izpravno, ki je seveda temu posledično registrirano, seveda se šteje kot primerno vozilo in pa seveda ta varnostni vidik, kot sva že prej omenila, kot sem rekel, da na nek način tisti, no, ravno vozniki, začetniki ne bi morali recimo biti kot na drugi strani med posrednikom, če je posrednik na sredi, med tistim, ki na drugi strani koristi to ponudbo, ne, in pa on, ki nudi storitev, da pač morajo to biti recimo izkušeni vozniki. No, izkušeni pa so tisti, vsaj glede na zakon o voznikih, ne, ki niso več mladi vozniki. Tako da, če se vrneva na tisto, kar ste prej prebrala, definitivno delitvena ekonomija je realnost, sam sem trdno prepričan, da je tudi prihodnost. Kajti mi moramo res stopiti, čeprav bi mogoče kdo rekel, da je izpeto, pa niti ni, ker smo v Sloveniji šele začeli resne pogovore o tem. Prvi, ki je začel v državnem zboru govoriti o četrti industrijski revoluciji, je moj poslanski kolega Franc Breznik, ki pozna veliko primerov iz Avstrije, iz Nemčije, kako te stvari potekajo
In v Slovenski demokratski stranki, kot neki odgovorni stranki, ki je zazrta v prihodnost, kar dokazujemo s takšnimi pobudami, kjer želimo olajšati svobodno podjetniško pobudo, kjer zagovarjamo odprt, prosti trg, tržno ekonomijo, ki je seveda pogoj, da lahko demokracija sploh deluje tako, kot mora. Tukaj lahko rečem, da se kar strinjam z Augustom Friderikom von Hayekom, ki je postavil tezo, ne, da je recimo ekonomska svoboda predpogoj za politično in vse ostale nadaljne svoboščine. In tukaj res državljanom dajemo neko možnost na eni strani, da nekaj dodatnega zaslužijo, predvsem mladim recimo, ker mladi bi verjetno to koristili kot neko dopolnilno dejavnost, temu rečeva po domače oziroma kot nek dodaten zaslužek, kot neravno, kot angleško se reče part-time job, se pravi delno samo za nek del, neko delno službo, ja. Po drugi strani pa državljankam in državljanom bi s tem, zdaj začeli smo s tem zakonom o cestnem prometu, spodbujamo recimo večjo mobilnost in pa seveda, da si poslužujejo takšnih stvari. Tudi recimo pa še v ta kontekst, mi smo imeli srečanje poslanci nacionalnih parlamentov Evropske ljudske stranke pod 40 let in tam smo imeli enega gospoda iz podjetja, ki so prišli na zelo zanimivo idejo. Skratka, da tudi kot na nek način delitvena ekonomija, da ponujajo avtomobile. Stvar pa poteka recimo na ta način. Ne? Kaj jaz vem? Recimo, da bi podpisali pogodbo z mestno občino Ljubljana. Oni bi pripeljali v Ljubljano avtomobile, kaj jaz vem, 30, 20, 30 za začetek. Ti avtomobili so recimo parkirani na različnih lokacijah. In recimo, da živim med tednom v Ljubljani kot študent nekdo in da nima recimo avta, da potrebuje prevoz ali kdorkoli drug, bi se registriral na aplikacijo, pogleda, kje je najbližji avtomobil, gre tja, ga z aplikacijo odklene, se pelje in ga seveda more pustiti na določenem mestu. In potem stopi iz avtomobila in tudi s to aplikacijo potem avto zaklene in seveda plača račun na način, da se mu trga seveda s kreditne kartice. To so stvari, ki bodo v preteklosti prišle tudi k nam. Zdaj tudi, če si mi zatiskamo oči in na nek način ščitimo te monopole, ki našim državljankam in državljanom ravno na račun neke, ko se govori, da so to platforme in da so to izkoriščevalska podjetja, ne, čeprav temu ni tako, na ta način seveda služijo pri državljankah in državljanih, ker ni konkurence in jim lahko zaračunavajo višje cene. Vemo pa, da smo bili že priča v različnih teh branžah, tudi kakšnem dogovarjanju, kartelnim dogovarjanjem in tako naprej. In dejansko prihodnost je to, kar se zdaj dogaja. Poglejte, mi imamo recimo največjega ponudnika nepremičnin, pa nima v lasti niti ene nepremičnine, ne? To je Airbnb. Potem imamo največjega oglaševalca, pa nima v lasti niti ene medijske hiše, ne? To je Facebook. Imamo potem recimo največjega trgovca, pa nima v lasti niti ene trgovine, ne? To je portal Alibaba. In pa seveda recimo, če vzameva primer Uberja, ki je nekako najbolj znan na tem področju prevozov, imamo enega največjih prevoznikov, ki v bistvu nima dejansko v lasti nobenega avtomobila. Skratka, to je neka prihodnost, ta delitvena ekonomija. Zdaj v Slovenski demokratski stranki smo s to pobudo za spremembo zakona o prevozih v cestnem prometu samo nastavili nek začetek, kajti menimo, da to bi bilo na nek način najlažje, da recimo uredimo tukaj zadeve, da se seveda tudi pravno potem ureja status, če bo ta zadeva sprejeta, prevozov.org, kjer na nek način so na davčni upravi pojasnevali,
da gre v bistvu, da ne gre za zaslužek, da gre samo za neko povrnitev potnih stroškov. Ne? Ampak če se recimo pelje nekdo, ki ima v službo, ki ima potne stroške že plačane in da to še gor dejansko v bistvu gre na nek način za zaslužek. Ali recimo nekdo, ki se pelje kaj s tvojim iz Celja do Ljubljane in nazaj, da ceno prevoza 4-5 evrov, ima kaj s tvojim avto, ki mu porabi tam nekje 5 litrov, pa če dobi še 4 in dodatno dobi 20 do 25 evrov, ne, to na nek način ni ravno ne, stroški za bencin, ampak dejansko še nekaj dobi zraven. In jaz nimam nič proti tem, takšne podbude samo spodbujam, ne, ker tudi tisti, ki bo plačal iz Celja do Ljubljane in nazaj 5 evrov, takšnemu, ki ponudi prevoz, bo prišel ceneje, bo kot pa če gre s svojim avtom, ne, ali ne z avtobusom, ali z vlakom, ne, bo prišel hitro, učinkovito, s predlogi, ki jih imamo tukaj noter, upamo in verjamemo, da tudi varno. Seveda, nesreča se lahko vedno zgodi, ampak ravno tudi v takšnih primerih mora imeti po našem predlogu nezgodno zavarovane potnike avtomobila. Drage gledalke in gledalci, 0907794, čakamo tudi na vaša mnenja, na vaša vprašanja. Tudi če pogledamo Airbnb, naenkrat so postala dostopna mestna središča, recimo v Parizu. Do zdaj si navaden smrtnik tega skoraj ni mogel privoščiti, ne? Zdaj pa si lahko in hkrati tisti, ki oddaja, zasluži kar v redu, ne? Ja, seveda, recimo, če vzameva v središču, pa recimo vzameva središče Ljubljane, nek povprečen hotel, nočitev nekje med 90 do 150 evrov, recimo tam, da je hotel štirih zvezdic, ne, lahko nekdo oddaja stanovanje, kaj se vem, za 50-60 evrov, ne, pogledati bi mogel recimo, koliko bi bili na Airbnb v stanovanju v Ljubljani. Ampak dejansko se s to delitveno ekonomijo širi, na nek način širimo krog tistih, ki si recimo niso morali nekaj privoščiti na določeni lokaciji, zaradi pač cen, kakršne so hoteli ponujali. Ne? Zdaj s prihodom recimo tega Airbnb-a pa nekako tudi hotelieri vidijo, da ali se bodo prilagodili, ali pa pač seveda še vedno bodo obdržali nek določeno klientelo. Vendar je bistveno, ne, da mi s takšnimi platformami omogočamo ljudem, da seveda koristijo zasebno lastnino nekoga drugega in to ceneje, kot če bi šli recimo v primeru, ko se nekam gre, na kakšno potovanje, na kakšne počitnice, dopust ali na nazadnje, da želiš kje prespati, da se uporabi takšno platformo, namesto da bi trikrat, štirikrat, petkrat ali večkrat plačal, lahko rečeva preplačal recimo nek hotel. Za konec samo še to, Airbnb v Sloveniji je že in je tudi legalen, če sem prav razumela. Pobude so bile tudi recimo strani nekaterih koalicijskih poslancev. Imam sam že zastavljeno tudi vprašanje, v prihodnjih dneh ga bom postavil tudi glede Airbnb-a. Vendar pa, kot sem že prej dejal, v Slovenski demokratski stranki bomo seveda kot stranka, ki se je zelo na nek način fokusirala na to digitalizacijo Slovenije, na četrto industrijsko revolucijo, predlagali spremembo zakonov, ki bodo državljankam in državljanom omogočili aktivno participacijo v tej delitveni ekonomiji, tako strani ponudnikov, kot tudi strani potrošnikov. Kdor želi in se mu zdi, da je prav, da je primerno, predvsem pa, da lahko svojo zasebno lastnino da na trg, recimo jo, kot sem že večkrat danes dejal, sem se ponavljal, ampak to zato, ker je to pomembno, da vidijo gledalke in gledalci, da to ni neka tabu tema, da je to realnost in da so vse te besede, predvsem sindikalistov, ne, ki si želijo Slovenijo takšno, kot je zdaj, ali še bolj rigorozno na področju trga, na področju delovne sile in tako naprej, da je to samo prednost, ki jo lahko koristijo in če nekdo pač želi svojo zasebno lastnino, recimo koristiti oziroma jo ponuditi kot nek
komercialni produkt, kot produkt, ki ga da v komercialne namene, pri tem nekaj zasluži, tist na un stran bo imel še cenejšo storitev na ta način, zakaj tega ne bi naredil? Na nas je, da to omogočimo, da imamo omogočiti svobodno podjetniško pobudo, državljanke in državljani so odgovorni, včasih bolj kot država, znajo bolj racionalno in pa bolj odgovorno razpolagati s svojim lastnim denarjem, kot pa država to predvsem in pa izključno z denarjem davkoplačevalk in pa davkoplačevalcev počne vsak dan. Pa naj bo to tudi zaključna misel tega pogovora. Ja, hvala za povabilo in lep večer vašim gledalkam in gledalcem želim. Hvala lepa, drage gledalke in gledalci. Hvala za pozornost in sodelovanje. Lepo pozdravljeni.